3 Mat Pro. In prvi govornik, ki ga kar vabim na oder, je dr. Matjaž Godec z Inštituta za kovinske materiale in tehnologije. Zdaj ga bomo samo še na oder povabili. Ja, se slišimo. Videli se bomo pa tudi zdaj čez sekundo. Ja. Evo takole, gospod Matjaž Godec, slišimo vas, vidimo vas tudi, tako da odre vaš. Ja, bom sharal screen. Takole. Evo, da lahko začnemo. Samo še dajte v predstavitven način, ko bomo videli na polno. Tako, tako. Zdaj pa je, evo, super. Ja, lepo pozdravljeni. Moje ime je Matjaž Godec, sem direktor Inštituta za kovinske materiale in tehnologije in sem zelo počaščen, da mi je bila zaupana neka vrsta vloga tega uvodnega predavatelja. Čeprav moram priznati, da nisem popolnoma strokovnjak na področju ekologije, sem pa na eni strani zelo hvaležen Vesi Nahtigal in Antoni Božič Cerar, ki so me na nek način prisilili, da sem se poglobil v to vrstno problematiko. Jaz se bom osredotočil predvsem na trajnostne kovine za nizkooglično prihodnost, kjer bom izpostavil problematiko energije in toplogrednih plinov pri izdelavi kovin, kot tudi problematiko recikliranja kompleksnih izdelkov. Pa vse do nekega večjega problema človeštva, ki je potrošniško naravnano. Evo. Zdaj napovedi kažejo, da bomo na svetu do leta 2050 potrebovali za 200% več strukturnih zlitin, ki so uporabljene na področju, kot je energija, infrastruktura, medicina, varnost, gradbeništvo, promet in tako dalje. Za pridobivanje vseh teh materialov, kovinskih materialov, porabimo ogromno energije, 8% celotne svetovne energije in pa 30% vsega industrijskega CO2 nastane pri tem. Seveda, potrebno je tu podariti, da tudi proizvodnje drugih materialov prispevajo k mogoče celo več CO2, vendar količine teh materialov niso tako velike, kot so količine kovinskih materialov. Razen cement je, mogoče pa plastika so še primerljivi. Zdaj, metalurgija ima vse skozi neko negativno stigmo glede okolja, vendar pa danes lahko metalurgija je trajnostna in lahko ponudi rešitve, ki bojo v tem mojem predavanju tudi predstavljene. Zdaj, obstajajo tako imenovani neposredni in posredni ukrepi za izboljšanje trajnosti kovin. Tu gre za direktne trajnostne vplive, ki se kažejo v izdelavi kovin. Eden takih najbolj očitnih je sigurno uporaba vodika za redukcijo pri proizvodnji jekla. Ta tehnologija je še v razvoju in v Sloveniji niti ne pride v poštev, ker je jeklo praktično 100% reciklirano. Potem je pomembno, da se pri proizvodni kovin uporablja zelena energija. Seveda, tu gre tako za izdelavo jekla, kot za izdelavo aluminija in drugih kovin. Pomemben segment je sigurno recikliranje, ustrezno sortiranje odpadnih kovin, izdelava in razvoj zlitin, ki so že nekako namenjene recikliranju. In pa potem nadalje tudi nove učinkovite izdelave, kot so dodajalne tehnologije. Indirektni vplivi pa so tudi zelo pomembni in se kažejo preko zmanjševanja teže naših končnih izdelkov, ki jih delamo. Tu se predvsem v transportu je to zelo pomembno, v letalstvu in še marsikje druge, kot so jekla z povečano vsebnost aluminija, lahka jekla oziroma nekatere visokotrdnostna jekla ali pa visokotrdnostne aluminijeve zlitine serije 7000. Pomembno je, da povečujemo življenjsko dobo materialov, se pravi izboljšanja korozije, izboljšanja lezanja, odpornosti na vodikovo krhkost. Pomembno je tudi, da načrtujemo mikrostrukturo, tako da so čim bolj materiali odporni na zlome.
Izboljšanje učinkovitosti energijskih sistemov, se pravi, tu gre za super zlitine, ki prenesejo više temperature, razne intermetalne faze, manjša električna upornost in električne izgube, trdi magneti, elektropločevine z manjšimi vatnimi izgubami in pa pridobivanje energije preko termoelektričnih sončnih celic. V naslednjem slajdu oziroma sliki prikazuje, kje vse nastanejo izgube pri celotnem procesu od pridobivanja energije do prenosa energije in na koncu v nekem proizvodnem procesu. Tako recimo pridobivanje nafte, plina kot vetrna energija potrebuje visokotrdnostne zlitine, zlitine odporne na korozijo, vodik na utrujenje. Nadalje se v termoelektrarnah ali pa plinskih elektrarnah proizvaja elektrika, materiali, ki prinese visoke temperature, omogočajo velike energijske prihranke zaradi izboljšane energetske učinkovitosti. Na to potrebujemo učinkovite prevodnike z nizkoopornostnimi izgubami. Nadalje se pri pretvorbi električne energije v mehansko delo, tu nas lahko nastajajo velike izgube, zato je pomembno, da imamo mehkomagnetne materiale s čim manjšimi vatnimi izgubami. Na koncu pa imamo stroj v proizvodni, ki uporablja električno energijo. In zanje je zopet pomembno, da ima nizko trenje, da je narejen iz visokotrdnostnih zlitin in da izgube, ki nastanejo v celem tem sistemu, kot sem zdaj povedal, ugotavljamo, da so lahko do 90%. Zato imamo na tem segmentu možnost ogromnih prihrankov in lahko z razvojem novih materialov te izgube bistveno, bistveno zmanjšamo. Recikliranje je postalo poznano že iz starega Rima, ko so reciklirani svilec, ki je bil zelo pomemben material, element za vodovodno napeljavo. Poznano je tudi recikliranje kovancev. Naslednja slika nam prikazuje recikliranje medenine iz britanskega parlamenta v sredini 20. stoletja. Se pravi, to recikliranje je že znano od nekdaj. Vprašamo se, kaj je trajnost, kakaj je definicija trajnosti. Se pravi, to je izpolnjevanje potreb sedanje generacije, ne da bi ogrozili zmožnost prihodnjih generacij, da bi zadovoljili svoje potrebe. Če to po domače povem, sedanje generacije naj pusti ta planet, da ga lahko uporablja naslednja generacija. In seveda ta trajnost zadeva celoten cikl izdelave izdelka, to je od pridobivanja surovin, preko načrtovanja, oblikovanja izdelka, gradnje izdelka in seveda na koncu do uničenja in ravnanja z odpadki. Tu je pomembna znanost in inženirstvo, ki lahko ponudijo rešitve. Seveda hkrati je pa pomembna tudi družba, ki ima velik pomen z zakonodajo, obdavčitvami, mediji in tako naprej. Trajnostna družba ima več ciljev, od odprave lakote, dobrega zdravja do ustreznega izobraževanja, pa vse do, kot bom danes govoril, do čiste energije, industrije in drugih stvari. Na tej sliki vidimo oceno življenjskega cikla, ki zajema od surovin do proizvodne materijala, same produkcije, vmes je pomemben transport in pa seveda na koncu do odstranitve izdelke in vračanje tega izdelka v proizvodno. Tu, kot sem rekel, je transport eden od pomembnih faktorjev. Postavlja pa se vprašanje, kje so razmejitve stroškov med posameznimi sklopi procesa. Ker gre za vprašanje, ali more te stroške plačati proizvajalec ali cela družba. Tako recimo je samo en del proizvodne, hkrati imamo lahko večji sklop, ampak še vedno je na konc konco tisti izvorni material, ki ga nekje kopljemo oziroma neka ruda, ki jo pridobivamo, tudi pomembna. Na naslednjem slajdu je prikazana ocena življenjskega cikla, recimo aluminijeve pločevinke napram bakru, oziroma bakrenem vodniku. Aluminijeva pločevinka od teh
mogoče nezdravih pijačah, pa tudi seveda tudi pivo in ostale pijače so iz aluminijevih pločevink, je stopna recikliranja ogromna. Pa tudi ta pločevinka se praktično vrne v nekaj tednih nazaj na police v trgovini. Dočim pri bakru, recimo pri teh vodnikih, ki so vgrajeni v zgradbe, je pa stopna recikliranja tudi zelo velika, vendar ostane v uporabi tudi desetletja ali stoletja. Kompleksnost trajnostne proizvodne jekla gre za to, da danes je ogromno raziskav se vlaga v redukcijo železove rude z vodikom. Se pravi, mi vemo, da ena tona tekočega jekla proizvede več kot 2 toni CO2-ja. Z redukcijo z vodikom se praktično ta ogljični odtis bistveno zmanjša. V Sloveniji seveda to, kot sem že povedal, ta zadeva ni toliko zanimiva, Evropa pa ogromno dela na teh raziskavah, ampak seveda tudi tu se postavljajo vprašanje, ali je stvar tako enostavna, namreč nastajajo neki produkti, kot je vodna para, ki je sicer tudi toplogredni plin, da ne tako škodljiv, ampak razstavljanje vode na vodik in kisik je energijsko izredno potratno. Uporaba vodika za redukcijo ima smisel, če je ta energija, ki jo uporabljamo, zelena elektrika, kar danes vemo, da ni v celoti. Tudi material za katalizo je drag in povzroča onesnaževanje. Evropa se lahko odloči, da bo jeklo praktično za nadaljno proizvodno kupovala, spravi slabe kupovala iz Kitajske ali neko drugod, pa zapre proizvodno, vendar ta otekanje tega ogljičnega odtisa ostane druge. Ne? Se pravi, s tem nismo nič naredili. Na naslednji sliki je prikazano onesnaževanje po posameznih panogah, se pravi ekvivalent CO2-ja glede na posamezne panoge. Iz tega je jasno, da je energija ena tistih ključnih panog, ki je največji onesnaževalec, zato je nujno pomembno, da se ta sektor čim prej postane trajnosten, kot je že bilo danes rečeno. Seveda potem pa je tu industrija in transport, ki tudi nekoliko zaostajata, ampak tudi prispevata k ogljičnemu odtisu. Vendar tu pri proizvodni jekla, aluminija in ostali proizvodni, to ne gre za staromodno vrsto onesnaževanja, kot je kisli dež, ker te zadeve so bile nekako zakonodaje že urejene. Je pa seveda, kot sem povedal, porabljajo ogromno energije in proizvajajo ogromno toplogrednih plinov. In rešitev je prehod v obnovljive vire energije. Proizvajalci materialov načelno ne morejo storiti veliko glede tega, katero energijo uporabljajo, ker to je v bistvu povezano z nacionalnimi politikami. Seveda lahko pa zmanjšajo energijsko intenzivno svoje dejavnosti in veliko naredijo pri optimizaciji procesa. Na naslednjem slajdu je prikazano teoretična energija, ki jo potrebujemo, da iz oksida pretvorimo v kovino, naprimer pri železu je ta teoretična 6,7 megajoulov na kilogram na kar, ta dejanska, ki jo pa uporabljamo, da to naredimo, je pa bistveno, bistveno večja in je, učinkovitost te naše proizvodne, mislim, naše pa svetovne proizvodne, kjer gre za redukcijo železove rude, samo 23%, še precej manj je pri aluminiju. Tako da tu je ogromno, ogromno prostora za raziskave in optimizacijo teh procesov v smislu prihranka energije. Slika dejansko prikazuje naslednje, da se delež CO2-ja kot posledice proizvodne materialov povečuje, hkrati pa vidimo, da veliko prispevajo tu proizvodna kovin, proizvodna cementa in drugih nemetalnih mineralov. Kot sem že prej rekel, predvsem za teh ogromnih količin, ki jih družba potrebuje. Mi potrebujemo enormne količine jekla, enormne količine cementa na svetu.
In to iz tega slajda lahko razberemo, v kakih količinah se izdeluje jeklo. 1800 milijonov ton in poraba energije je 40 exadžulov. To so ogromne, ogromne številke, nekoliko manj za aluminij in ostale kovinske materijale. Pomemben pa je podatek, ki pove, koliko materijala se zavrže med samo proizvodno in to je ta zadnja kolona. In treba se zavedati, da je ta material, katerega je znana sestava in ga je na nek način najlažje reciklirati. Tako da to je, bi rekel, zelo, zelo pomembna zadeva, kjer lahko uporabimo ta material med samo proizvodno. Zdaj pa mogoče malo bolj na druge probleme, kot je problem naraščanja svetovnega prebivalstva, povezano z trajnostjo. Tu je mogoče treba povedati, da samo prebivalstvo, sama rast ni več tako strašna, kot je problem, ki ga vidim in ga verjetno tudi vsi poznamo, je, da se veča zahteve po posedovanju dobrin. Vsi bi želeli imeti pametne telefone, avtomobile, televizorje in praktično prej ali slej si bojo tudi vsi v Afriki to zaželeli. In enostavno tu nastane ta problem, kako to vse zagotoviti in zagotoviti trajnost na tem področju. Zato so potrebne nujne velike sistemske spremembe, trajnostna proizvodnja in zmanjšanje CO2-ja, zelena energija mora zamenjati fosilno energijo, elektrifikacija transporta in industrije in pa digitalizacija in umetna inteligenca. Zanimiv je podatek, kako se veča svetovni avtomobilski trg. Praktično 100 milijonov avtomobilov letno, 2000 milijard evrov letno na tem segmentu in pa 1,3 milijarde avtomobilov na svetu. Seveda vedno več teh avtomobilov je in bo električnih. Recikliranje električnih vozil je velik izziv in bistveno drugačno kot recikliranje konvencionalnih vozil z motorjem z notrnim izgorevanjem. Te stvari dan danes še niso rešene. Zelo zanimiv podatek, da svetovni splet porabi primerljivo količino energije in proizvede primerljivo količino CO2-ja kot svetovni zračni promet. Tu sigurno doprinese tudi tako imenovano rudarjenje kriptovalut in vsega ostalega. Ravno tako sem zbrskal en podatek, sicer iz leta 2020, da je preko 3 milijarde telefonov na svetu, danes mislim, da je ta številka že verjetno večja. Prihaja pa do nekega absurda, tudi bil mi posredovan podatek, da ima manj ljudi dostop do dostojnih WC-jev kot do pametnih telefonov. Tako da svet je po svoje dokaj absurden. Pametni telefoni imajo ogromno elementov periodnega sistema, po nekaterih podatkih blizu 50. Se pravi, to gre za zelo kompleksne izdelke, ki jih je v bistvu izredno zahtevno reciklirati. Če pogledate, z barvami so označeni elementi in barve pomenijo delež recikliranja teh elementov. Rdeča barva označuje, da je ta delež recikliranja manjši kot 1% in vidimo, da predvsem te redke zemlje in še nekateri drugi elementi se praktično skoraj ne reciklirajo. Na drugi strani pa zna biti dobra tržna niša, dober tržni prijem, oglaševanje recikliranja in to je tudi Apple naredil z enim od svojih izdelkov, kjer se hvali, da uporablja 100% recikliran kositer v spajkah matičnih plošč, 99% recikliranih elementov redkih zemelj in tako naprej, kar je dan danes to oglaševanje tudi dokaj pomembno.
Največji izziv, ki ga imamo z recikliranjem redkih zemelj in tudi marsikaterih drugih elementov, je predvsem izziv zbiranja. Recikliranje je bolj družbeno-regulativni izziv, kot pa sam tehnološki izziv. Edina rešitev je dejansko označevanje izdelkov in potem na ta način zbiranje, ker treba se zavedati, če pride pri redkih zemljah do mešanja izdelkov, ko se predno jih recikliramo, praktično nismo naredili nič oziroma je to nemogoče reciklirati. Zato je to sortiranje tudi to bolj pomembno in tu bi mogli neke dogovore najdeti, ker bi dejansko izdelke že pri vgradnji označevali. Kaj se dogaja danes? Če pogledamo na tem diagramu, danes so izdelki veliko kompleksnejši, kot so bili v prejšnjem stoletju ali pa v dveh stoletjih nazaj. Seveda, bolj kompleksni so zaradi večje funkcionalnosti in to pa seveda povzroča velike glavobole pri recikliranju. In tu se zdaj postavlja vprašanje, v katero smer bo šel razvoj. Naslednji slajd sem ga malo za šalo, malo za res pripravo. Namreč tu vidite surovine, iz katerih izdelamo eno tako slastno čokoladno torto. Problem recikliranja je zelo podoben, kot da bi hotel zdaj nazaj dobiti jajca, moko, sladkor, čokolado iz te torte. V najboljšem primeru dobimo neke rumove kroglice, če še dodamo neko sestavino. Danes je tudi veliko govora o urbanem rudarjenju. Ogromno odpadkov nastaja predvsem zaradi enormnega števila elektronskih naprav in te naprave, ki se odlagajo, imajo ponavadi več elementov, kot jih je v rudah, iz katerih potem pridobivamo te elemente. Naprimer, pri rudi, kjer se nam še splača pridobiti zlato, je nekje 5 gramov na tono, dočim pri tem urban mining ali urbanem rudarjenju lahko v pametnih telefonih tudi do 300 gramov na tono oziroma v nekaterih izdelkih še bistveno več. Tako da je ta segment sigurno pomemben, predvsem pa ne povzroča izkoriščanja revnega prebivalstva, ki delajo v neprimernih razmerah in seveda tudi mladoletni otroci. Na nek način je treba spremeniti paradigmo, se pravi obrniti to piramido, da se bistveno manj odlaga tako imenovanih uporabnih izdelkov oziroma izdelkov, ki imajo uporabne materiale, kovine, do tega, da se več tega reciklira in s tem zmanjšujemo osnovne surovine. V reviji Science je bil pred kratkim objavljen članek, ki kaže na ogromno potrebo po nekaterih elementih, predvsem za nizkooglične tehnologije. Tu se predvideva do 1000% povečanje litija do leta 2050, recimo 600% povečanje kobalta in drugih elementov. Seveda, lahko se bo imel zgodil preboj kakšne druge tehnologije, ki bo to popolnoma spremenil, ampak vsekakor je vsega tega jasno, da bojo potrebe po materialih bistveno večje. Če malo probamo razmisliti, vidimo, da je sonce in veter čista energija. Infrastruktura, ki pa jo naredimo zato, da zajemamo to energijo, pa ni. Se pravi, ena vetrna elektrarna, prva, ki jo postavimo, je narejena z nečisto energijo, vsaka naslednja je narejena z bolj čisto energijo. Seveda, težava je po ogromnem porastu povpraševanja, kot sem že večkrat omenil, s tem nastaja tudi ekološki in družbeni stroški. Naslednji slajd oziroma naslednji diagram prikazuje, koliko na katerih segmentih
se materiali reciklirajo v kakem deležu. Recimo, lep primer je recikliranje avtomobilov, se pravi jekla iz avtomobilov je praktično 100% reciklirano. Kot sem že prej omenil, tele razne pločevinke, ampak sam aluminij je pa bistveno manj in to predvsem za tega, ker je izredno zahtevno reciklirati visokotrdnostni aluminij oziroma iz recikliranega aluminija izdelovati neke zelo, zelo zahtevne zlitine, ki so zelo občutljive na primesi, ki jih dobimo z recikliranjem v material. Proizvajalec seveda mora prenehati razmišljati, da bo izdelek, ko zapusti tovarniška vrata in da on za ta izdelek ni več odgovoren. Tu je zelo pomembno, da imamo vse te faze in da v bistvu predno izdelek celo zavržemo, ga gre za izposojo, ponovno uporabo. To so neki koncepti, o katerih se danes govori. Mogoče je zanimivo, da se je steklo se iz teh informacij, ko so meni bili na voljo, zelo malo reciklira, čeprav vemo, da je steklo relativno enostavno recikliranje. Reciklira, tako da je včasih večji problem recikliranja, zbiranje, ko pa sama tehnologija. Še enkrat primer recikliranja aluminija. Pri aluminiju je izredno pomembno to recikliranje predvsem iz razlike energije, ki jo uporabimo za primarni aluminij, kot pa za sekundarni recikliran. Namreč primarni aluminij porablja 45 kilovatnih ur na kilogram, dočim sekundarni aluminij le 2,8, to je prikazano na tej sliki. V naslednji sliki sem probal prikazati oziroma poiskal na internetu neke futuristične ideje, kako bi lahko tudi reciklirali visokotrdnostni aluminij. V tem primeru namreč gre za to, da recikliran aluminij zmeljemo in potem probamo z analizo, detekcijo teh delcev, detektirati sestavo in potem na tem traku probamo oziroma bi naj odpihnali tiste delce, ki imajo določeno sestavo in jih tako poslali v drugo škatlo, ostale pa na nek tekoči trak. Se pravi, tu bi lahko šlo za neko sortiranje sestave in bi bistveno lažje potem te visokokvalitetne zlitine na ta način izdelovali. Slika prikazuje, kako imajo posamezne tehnologije vpliv na trajnost, se pravi, to je tale Y-os, dočim X-os pa prikazuje, koliko je določena tehnologija že danes pripravljena, da pride na trg. Recimo primer korozijske zaščite v levem zgornjem kotu. Ta tehnologija zaščite kovin je danes že dostopna in se tudi že uporablja in ima izredno močen vpliv na trajnost. Dočim recimo izdelava nekih materialov, ki so recycle oriented alloy design, se pravi, da izdelujemo zlitine, ki se bistveno lažje reciklirajo, imajo tudi velik vpliv, ampak so še še zadeve niso čisto rešene. Potem mogoče sem že bolj na konc, mogoče sam še za konc dva slajda, ki kaže ta mogoče ta direktni vpliv metalurgije na trajnost z nekoliko drugega vidika, kot sem že preomenil. Tu gre tudi za mogoče vitko proizvodno, energetsko zmanjšano proizvodno, se pravi tudi proizvodna skoraj neto oblike, uporaba tekoče kovine, tu je tudi recimo tekoči aluminij, ki bi se tako lahko dostavljal, zbiranje, sortiranje odpadka, kot je bilo prej povedano, in pa zmanjševanje odpadka med samo proizvodno. Ravno tako imamo indirektni vpliv metalurgije preko lastnosti, tu pa gre predvsem za to, da se razvijajo zlitine, ki so manj občutljive na nečistoče, neke univerzalne zlitine, zmanjševanje števila zlitin, pa vse ostale stvari, ki so bile tudi že omenjene do tako imenovanih dodajalnih tehnologij, funkcionalizacij površin in tako naprej. Mogoče samo še na konec ena ideja,
oziroma eno razmišljanje. Tako, ko smo menili pred leti, da bo zelo težko izriniti iz mode krznene plašče za voljo zaščite živali, pa se je to zgodilo brez nekih obdavčitev, ne brez nekih predpisov, samo za spremembo javnega mnenja, ki so ga dejansko prinesli mediji. Tako je mogoče, da bodo ljudje v mestih v prihodnosti se odpovedali ogromnim avtomobilom brez nekih dodatnih omejitev, mogoče samo zato, ker to ne bo več in. Dejansko mislim, da se bo družba tudi v prihodnosti spremenila in začela drugače razmišljati. Evo, hvala za vašo pozornost. Super, najlepša hvala, dr. Matjaž Godec. Mogoče ostanete še minutko, ko imamo v četu, sicer ni bilo nobenega konkretnega vprašanja, bil je en zanimiv komentar strani Petre Previl-Bašin, da svetovni splet in porabo elektronskih naprav nikako ni brez okoljskega otisa, ne, to so tudi mi imenili, ne, tako da tudi današnje Zoom srečanje ni zero emission. Ne. S tem se strinjamo in konkretno videokonference, video streaming, pretakanje, recimo Netflix eno takne, ima kar veliko tisne, bi se pa verjetno strinjali, da če bi vseh nas, če nas preštejem, zdaj sem več kot 100, ne, prišli s svojimi avtomobili nekam, ne, bi verjetno malo več porabili. Sam je pa fajn, da se zaveda, da to ni zero, ne, to absolutno. Mogoče komentar na to, hkrati pa pozovem vse ostale udeležence, če bi mogoče kdo kaj povedal, komentiral kar v živo, dvignete rokco, ne, imate spodi, imate roko v toolbaru, evo ga, Žiga Lempe bo nekaj povedal in Zoom hostesa prinese mikrofon, evo, in Žiga Lempe je zdaj dobil, lahko kaj komentira, vpraša. Ja, zdravo, evo, bom stestiral. Presenečilo me je to, kar sem videl na grafu, da se 80% gum, avtomobilski gum reciklira. Ne? Vedno sem mislil, da je to en velik okoljski problem. Me zanima, če imate samo kakšno informacijo, kaj se dogaja s temi gumi, na kakšen način sploh poteka recikliranje, ker se mi zdelo, da je to velik izziv v zmeri. Ja, jaz sem na začetku se že malo zavaroval s tem, ko sem rekel, da nisem okoljski strokovnjak. Jaz dejansko sem, če po pravici povem, strokovnjak na področju kovin. Sama ekologija mi ni toliko blizu, je pa res, da ko sem se v te stvari poglobil, vidiš določene stvari in začneš razumeti, ampak to so podatki, ki sem jih dobil spleta, jaz na področju sami gum, težko karkoli komentiram, lahko povem karkoli povezano s kovinami, tam mi je jasno, zakaj je recimo tak problem aluminij reciklirati v celoti, ker dejansko vse te nečistoče, mehne količine nečistoč izredno vplivajo na končne lastnosti materialov. In eno pločevinko je izredno lahko reciklirati. Ne? Če hočeš pa res nek dober material, neko visoko trdno sozditi in narediti, pa nastane problem. Ne vem, pri gumah ne poznam problema, ampak dejansko to so podatki, tudi kaj dobimo na spletu včasih za leto dve stari in se lahko mes že tudi bistveno spremenijo. A ne? Ampak mene je tudi presenetil podatek, da se steklo tako malo reciklira. Tako da, se pravi, večinoma je pa to res problem zbiranja, ker ta zadeva okrog redkih zemelj je problematična. Vi z lahkoto reciklirate, če poznate sestavo oziroma če ne mešate magnetov med sabo. Čim pa vi odpadek, da se vam en magnet zraven zmeša, ki je iz drugih elementov, je pa potem to izredno težko reciklirati. Zato je to bolj pomembno, da pride do nekega dogovora, da tudi se proizvajalci tega zavedajo in da ustrezno označujejo izdelke, ker enostavno nemogoče je potem to reciklirati, če ne poznamo sestave, kake so bile urejene. Tako da za ta vaše vprašanje pa nažalost nimam odgovor. Ja, hvala za odgovor. Super, hvala lepa, Žiga, za vprašanje in seveda vsi razumemo, ne, da gospod z inštituta za kovinske materiale in tehnologije ne bo najbolj relevanten za gume. Drugače pa... Ja, se upravičujem, no, sem res presenečen. V redu smo pravili let, tako da za vse ostale, ki poslušate, ne, Simon Franko, evo ga, še nekaj imamo, ko ste se preteče z mikrofonom, tako da Simon Franko še mogoče nakratko... Ja, mogoče samo z moje strani, ker vem se avtomobilske gume ali pa gume ne reciklirajo, ampak se žigajo v sežigalnicah in verjetno zaradi tega šteje kot del recikliranja. Je pa obstaja pa rešitev za recikliranje gum, ki pa nažalost ni sprejeta kot tehnologija za enkrat niti zakonodaja, ker v bistvu definicija, kaj je recikliranje, tudi malo varira po državi. In rešitev naprimer za gume je kemično recikliranje, kjer nazaj dekompoziramo depolimerizacijo in bi se lahko na ta način reciklirali v bodoče. Hvala. Super,
Hvala lepa, Simon, za tole intervencijo. S tem bi zaključil tale del dr. Matjaža Godca, ne, tako da hvala lepa in gremo naprej v sklopu materialov in sicer bi kar na odr zdaj povabil štiri doktore, dr. Bojana Podgornika, Jožefa Medveda, Petra Cahteta in Stanislava Koresa. Oni so dogovorjeni, da bo Jožef Medved, bom jaz dal stop sharing, sharal svoj PowerPoint in potem ostali se zvrstijo po vrstnem redu. Da, evo, odr je vaš. Lep pozdrav z moje strani, moje ime je Bojan Podgornik, začel s tem predavanjem. Jože, se sam prosil, da daš na prezentacijo. Tako. Evo, zdaj pa je, super. No, bo v okviru SRIPA MATPRO, seveda tudi mi se osredotočamo na razvoj materialne tehnologije za zeleni prehod, tako da prosim kar naslednji slajd. Tle smo na osnovi pregleda svetovnih trendov, kompetenc in pa seveda potencijala Slovenije določili pet glavnih fokusnih področjih, na katere se osredotočamo in sicer so tukaj zajeta jekla in posebne zlitine, aluminij, tehnologije, multikomponentni pametni materiali ter funkcionalni premazi in napredne veziva za kovine. Povsod v vseh teh petih fokusnih področjih seveda je en glavnih ciljev, en glavnih fokusov tudi ta trajnostni razvoj in pa zeleni prehod oziroma zeleno gospodarstvo. Tako na področju jekel in posebnih zlitin imamo koncept ultračistih jekel in zlitin, ker seveda z prehodom na bolj čiste materiale, bolj čiste kovinske materiale dosegamo boljše lastnosti, s tem omogočamo manjšo porabo surovin in pa seveda tudi manjše izpuste, manj odpadka. Potem tukaj področje visokotrdnostnih jekel za lahke konstrukcije njihovo preoblikovanje, kjer z dviganjem trdnostnih materialov seveda dosegamo precej manjše mase in s tem manjšo porabo energije in potem imamo še napredne kovinske materiale za zahtevne aplikacije, kjer z uvajanjem posebnih materialov seveda omogočamo izdelavo lažjih in pa tudi prihranek na ostalih materialih. Potem je tukaj področje aluminija, so nove visokotrdnostne in ultračiste zlitine aluminija, ponovno doseganje lažjih materialov, s tem manjšo porabo energije, manjšo porabo surovin. Imamo alternativne postopke izdelave in maksimalno reciklažo aluminija, kar je že dr. Godec povedal. Tle je še vedno nek tendenca k 100% reciklaži aluminija, ki pri teh visokotrdnostih ni tako enostavna in pa seveda prehaja na brezoglične tehnologije izdelave. In pa kot tretje področje znotraj aluminija, tlačno niti aluminijevih zlitin, kjer želimo prehajati k čim bolj natančno izdelanim izdelkom, ki omogočajo zmanjševanje potrebe po dodatnih mehanskih obdelavah. V področju tehnologij imamo hitro prototipiranje in dodanje tehnologije, ki ponovno omogočajo prehajanje k izdelavi končnih izdelkov brez dodatnih tehnologij in pa prihranjanje pri masi, manjši odpad materiala, reciklaža, kjer ne gre zgolj za reciklažo samih materialov, ampak tudi za reciklažo pomožnih materialov, stranskih produktov, tudi za reciklažo same energije. Potem so tukaj napredne tehnologije litija in izdelave ulitkov, sodobne tehnologije predelave polimerov in hibridnih materialov in pa seveda zelo pomembno področje modeliranje, kjer prehajamo iz področja preizkusa in napake na predhodno simulacijo lastnosti izdelave, s tem lahko močno zmanjšamo število potrebnih korakov pri razvoju nekega novega materiala. Naprej. No, potem sta pa tukaj še zadnji dve področji, multikomponentni pametni materiali, ki vključujejo večkomponentna pametna vlakna in tekstile in pa kompozite. Tukaj je predvsem poudarek na sami reciklaži, razgradni, ponovni uporabi materialov in pa kot zadnje funkcionalni premazi in napredna veziva za kovine, sestavljanje iz funkcionalnih premazov in smol in veziv, kjer pa poudarek predvsem na prehajanju
okolju bolj prijaznih tehnologij, torej teh substanc na vodni osnovi. No, da je možno vse te stvari implementirati, seveda se je en pomembnih fokusov seveda prehod na okolju prijazne tehnologije in pa sam trajnostni razvoj. Tukaj so vključene alternativne tehnologije izdelave, te tako imenovane brezoglične tehnologije, 100% reciklabilnost vseh materialov, litij-litin z višjim tališčem, lahki izlitin in integracija različnih funkcij in izboljšanje livnosti, da ob samem litiju izdelave materiala dosegamo tudi recimo funkcije z raznimi senzori. Potem je zmanjšanje in predelava odpadnega materiala pri preoblikovanju, zmanjšanje generacije in reciklaža proizvedene toplote in CO2 izpusta, ter recikliranje pomožnih materialov uporabljenih pri proizvodnji kovin in kovinskih izdelkov. Na laboratorijskem nivoju že sedaj razvijamo nove materiale, preizkušamo nove tehnologije, ki tudi kažejo izredno dobre lastnosti. Ampak da je možno te tehnologije, te materiale prenesti na industrijski nivo, da je potreben en umestni korak in prav za ta korak, za ta prehod so pa seveda potrebni pilotni centri, kjer je možno te tehnologije razviti do stopnje za prenos v industrijo in preizkusiti vse te nova dognanja, ali dejansko funkcionirajo tudi na industrijskem nivoju. No, znotraj SRIP-a MATPRO smo že pripravili, oziroma so v pripravi 4 pilotni centri. Prvi je na področju jekla, in sicer so tukaj gre za čiste moderne tehnologije izdelave ultračistih visokotrdnih jekel. Sam predlog je v diskusiji, potem je tukaj pilotni center na področju aluminija, napredne strevalne tehnologije lahkih kovin. Ta predlog je že izdelan, kolega profesor Jožef Medved ga bo predstavil skupaj z kolegi iz industrije. Potem so tukaj tehnologije, kjer gre za simulacijski rivalski center z integracijo tehnologij industrije 4.0. Predlog se pripravlja in pa še na področju kompozitov, kjer gre za pilotni center za kompozitne materiale, ki je v končni fazi priprave in ga bo predstavil tudi kolega Andrej Kržan iz Kemijskega inštituta. Sedaj pa predajam besedo profesor Medvedu, da predstavi še del, kar se tiče aluminija. Torej, hvala za besedo. Spoštovani poslušalci, moje ime je Jožef Medved, prihajam iz Univerze v Ljubljani, Naravoslovno-tehniška fakulteta in se že v bistvu več kot 30 let ukvarjam z aluminijem, poleg drugih stvari. Torej, aluminij je na nek način material prihodnosti. Ima nizko težo, nizko gostoto, je 100% reciklabiln, dosega z modernimi zlitinami visoke mehanske lastnosti in ima zelo dobro korozijsko odpornost. Uporabnost aluminija seveda je vse splošna. Ne? Govorimo o dveh področjih, ki sta vodilni, to je transport oziroma mobilnost, drugo je gradbeništvo, potem pa seveda aluminij se uporablja za embalažo v prehrambeni in drugih vrstah industrije, v farmacijski industriji, v strojništvu, elektrotehnika, energetika in pa tudi seveda za vesolje. To je nekaj teh klasičnih primerov. V bistvu zadnji ta dosežek je seveda izstrelitev satelita lansko leto in tale satelit je narejen iz aluminija, ki je proizveden v podjetju Impol v Sloveniji. Lahko mirne duše rečem, da aluminij je strateški material za zeleni prehod. Torej, uporaba lahkih materialov takoj zmanjša porabo energije in seveda s tem tudi zmanjša izpuste in vse ostale stvari, ko govorimo na primer o transportni, lahko pa tudi drugih panogah, kjer se aluminij proizvaja. Svetovno je bilo lansko leto proizvedeno 65,3 milijona ton aluminija, primarnega aluminija, torej aluminija, ki je proizveden iz rude. 57% ga proizvede Kitajska, kar pomeni, da svetovni trg je v veliki meri odvisen od kitajske proizvodnje. V Evropski uniji se porabi 3,6 milijona ton. Lahko povem, da več kot pol primarnega aluminija Evropska unija uvozi, kar pomeni, da je odvisna od zunanjih proizvajalcev. Je pa eno dejstvo, ne, da še zmeraj se v lanskem letu pojavilo to, da je Evropa izvažala sekundarni aluminij, kar je po meni popolnoma
nelogično. V Sloveniji, torej za Slovenijo aluminij zelo pomembna. Ne? Če gledamo volumsko, v bistvu Slovenija proizvede več aluminija ali pa aluminijevih proizvodov, pa bo proizvodov kot jekla. Tudi vidite tukaj na tem podatku, ne, od leta 2014 do leta 2019 se je povečala proizvodna aluminija iz 360 na 443 tisoč, kar pomeni več kot 20% povečanje. Kakšni so trendi? A ne? Tukaj vidimo napovedi porabe aluminijevih zlitin in pa čistih aluminija do leta 2050. Torej vidite na transportnem področju, se bo povečala poraba aluminija za 55%, v gradbeništvu 28% in tako naprej. Splošno se pričakuje, da bo v Evropski uniji povečanje porabe aluminija 40% in se bo poraba povečala na 18 milijonov ton. Seveda podobne trende pričakujemo v Sloveniji, zato tudi v Sloveniji v prihodnih letih, če bo seveda to zakonodaja dopuščala, rast proizvodnje aluminija, kar velika. V okviru Seripmat Pro in tega fokusnega področja aluminija imamo tri, kot je že prej kolega Podgornik povedal, tri fokusna področja in prvo je nove visokotrdnostne in ultračiste zlitine aluminija. Imamo dva večja proizvajalca zlitin v Sloveniji, to sta Impol in Talum, seveda velika za slovenske razmere. V okviru sodelovanja, ki že poteka v večjih projektih, tako v okviru pametne specializacije Martina in pa v okviru čistih industrijskih projektov, razvijamo te zlitine že dlje časa. Te zlitine so splošno uporabne, ne samo za transport gradbeništva, tudi za vesolje, medicino in druga področja. Ukvarjamo se za uporabo alternativnih legernih elementov, uporabo modernih simulacijskih orodij umetne inteligence, zato da bi prišli do čim boljših materialov. Torej, materialov, ki imajo ustrezne mehanske lastnosti, korozijsko odpornost in pa seveda zmanjšajo težo konstrukcij. Druga so alternativni postopki izdelave maksimalne reciklaže, predvsem govorimo o tehnologijah. Torej, govorimo o visokotehnoloških postopkih izdelava in tukaj tako je potrebno omeniti zeleni prehod. Vsi ti novi tehnološki postopki vključujejo maksimalno možno zaščito okolja, kar pomeni, da so skladni z zelenim prehodom, ki ga seveda zagovarjamo. Omenil bi proizvodno primarnega aluminija. V Sloveniji imamo proizvodno primarnega aluminija. Kot sem povedal, proizvodna primarnega aluminija se povečuje in se bo do leta 2050 še močno povečala, potem se pričakuje neka stabilizacija. Namreč dovolj materialov na osnovi aluminija ni mogoče proizvesti sekundarnih surovin, ker jih je na tržišču premalo. Torej, enostavno, da bi sledili trendom proizvodne aluminija oziroma zahtevam tržišča po rasti porabe aluminija, seveda bomo morali proizvajati tudi primarni aluminij. Proizvodnja primarnega aluminija v Sloveniji pomeni konkurenčno prednost, kar pomeni, da mi v bistvu ta primarni aluminij, ki ga relativno malo za svetovne razmere proizvedemo, vgrajujemo v izdelke, ki imajo najvišje dodane vrednosti in pa ki jih praktično samo sekundarnih surovin ni mogoče narediti. In zato tukaj dejansko bo potreben tudi razvoj za to, da bo proizvodna primarnega aluminija potekala čim bolj kot zelena proizvodna. In potem seveda še ta zadnji del, ki se nam zdi zelo pomemben, uporaba čim večjega deleža sekundarnih surovin. Naša ideja tukaj je to, da tudi te visokotrdnostne zlitine, o katerih je prej bilo rečeno, da v bistvu je reciklaža težavna, ne bo težavna, če bomo uporabili moderne metode in pa tehnologije reciklaže. Na desni strani imate en tak primer, kako si mi predstavljamo reciklažo aluminijevih zlitin za uporabo umetne inteligence. In pa tlačno litje, seveda to zelo napreduje, v bistvu v zadnjih letih se je poraba teh ulitkov v svetovnem tržišču močno povečala, seveda tukaj na prvem mestu transportna industrija, ampak te porabe oziroma popraševanja po teh izdelkih ne zmanjšuje uvedba električnih avtomobilov, namreč tudi električnih avtomobilih bo poraba teh izdelkov velika.
Tukaj bi mogoče povedal par besed, ki bodo zvenele mogoče kritično. Ne? Mi si želimo, da gre razvoj naprej. Ne? Slovenija, jaz mislim, da ni država, ki mora biti tista, ki bo kupovala zelene tehnologije zunaj. Torej, da jih drugi razvijajo in mi bo kupujemo. To je ena stvar, druga stvar pa mislim, da nikako ne smemo biti proizvati generičnih zlitin ali pa tudi uporabljati generičnih tehnologij. Ne? Slovenija mora razvijati sama. Ampak tukaj bi povedal tole, da v bistvu to, kar je bilo prerečeno, je lepo, a ne? Ampak potrebujemo razpise. Potrebujemo sredstva za razvoj. A ne? Mi se mi zdi se vse prevečkrat dolgo časa pogovarjamo o stvarih, delamo predpise, potem za realizacijo ali pa za izvedbo takih projektov pa zmanjka časa. Zato moramo biti realni tudi pri zelenem prehodu. Torej, v bistvu realni, tisto, kar res lahko dosežemo, da ne bodo samo neke obljube, ki jih potem ne bomo mogli doseči v relativno kratkem času in da bojo naše zahteve se v skladu z vsemi zahtevami Evropske unije in še tudi višji, ampak da bodo takšni, kot jih naša industrija ali pa naše okolje lahko sprejme. Vsekakor bi pa danes na tem mestu rad rekel to, da v bistvu moramo biti hitrejši, stvari se dogajajo prepočasi in za preveč birokracije. Sedaj bi pa kratko predstavil to, kar je bilo najavljeno, Slovenski pilotni center za napredne strojevalne tehnologije ali kratko SIPCAST. Mi se s tem SIPCASTom ali pa s tem pilotnim centrom ukvarjamo že več kot 6 let. Torej že pred 6 leti smo imeli neko prvo verzijo, ki je predstavljala dejansko opis takega centra z vsemi rešitvami, z vso opremo, ki bi tak center vseboval in ki bi dejansko bila prenos znanja iz raziskovalnih inštitucij, kot so univerze, inštituti v industrijo in da bi ta prenos bil čim lažji. Če govorim, da se to dogaja že 6 let, pravim, da tukaj dejansko je bilo preveč birokratskih ovir, preveč, mogoče tudi ne poslušanja strani države, da bi tak center lahko zaživel. Kaj je vizija? A ne? V, rečemo o tem, ne samo ožjem, tudi širšem okolju, ne govorim Sloveniji, ampak rečemo te srednje, južne, vzhodne, tudi zahodne Evrope, takega centra ni. Mi smo obiskali tak center v Angliji in bom potem predstavil, kako so oni se to zastavili. Torej, postati najmočnejši center na področju lahkih kovin. Raziskovalni center, ki bo dejansko dajal konkretne industrijske rešitve za takojšnjo aplikacijo. Poslanstvo takega centra je povezati institucionalno, univerzitetno, industrijsko znanje in seveda prenesti znanje čim enostavneje iz mest znanja v industrijo. Seveda pa je pomembna tudi ta zadnja alineja, ki je napisana na tem slajdu, torej podpora izobraževanju na vseh nivojih. Jaz prihajam iz univerzitetnega okolja in si zelo želim imeti en tak center, kjer bi svoje študente lahko brez pritiska industrijskih pogojev pa industrijske dinamike študente izobraževali na konkretnih napravah in pa tehnologijah. Tukaj imamo opisanih 5 operativnih ciljev, torej izgradnja laboratorijev za pilotne raziskave. Tukaj seveda se predvideva, da bomo vgradili naprave, ki so pol industrijskega nivoja. To pomeni, da ne raziskujemo samo na tistem laboratorijskem, klasičnem nivoju, majhnega nivoja, ampak gremo na industrijsko raziskovanje. Potem, da bomo razvijali informacijske tehnologije kot podpora pametnim tovarnam, seveda industrija 4.0, digitalizacija in tako naprej, izvedba inovativnih projektov z področja razvoja naprednih aluminijevih zlitin pa zelenih tehnologij. Govorimo o tem, da dejansko tak pilot bi nam omogočil ne samo v slovenskem nivoju, ampak širše, da smo zelo konkurenčni na raziskovalnem področju. Povečanje porabe sekundarnega aluminija, absolutno, a ne? Razvoj kompetenc, razvoj talentov in pa seveda tudi projektni management. Tukaj bi samo to idejo rad predstavil na tih dveh slikah. A ne? Torej, leva stran, kaj je danes, in desna, kako si mi predstavljamo razvojno pot preko takih pilotnih centrov. Danes seveda imamo raziskave v laboratorijih inštitutov pa univerza, ne?
da take raziskave prenesemo v industrijo, je potrebno zelo širok, zelo široko področje industrializacije. To obremenjuje industrijske naprave, industrijske inženirje, razvijalce in tako naprej in taka pot je zelo težka in dolgotrajna. Ideja, kako mora potekati prenos znanja v industrijo, je na desni strani, kjer imamo obširne laboratorijske preiskave, potem imamo pilotne centre, kjer potekajo pilotne raziskave na realnem nivoju, torej na realnih napravah in potem enostaven prenos v industrializacijo, ki je tukaj potem bistveno bolj enostavna. Sedaj bi pa prosil dr. Petra Cvakteta, da malo pove o področju delovanja takega pilotnega centra in pa kako z industrijskega vidika, on je direktor razvoja v Impolu in bo vedel povedati bolj kot jaz, kako z industrijskega vidika bi bil koristen tak pilotni center. Prosim, Peter. Ja, hvala za besedo. Zdaj, ko smo že slišali, smo teh pet točk krogov že predstavili. Mogoče vam bi jaz bolj dal povdarek, kaj industrija pričakuje oziroma kaj bi industriji pomenilo postavitev tega pilotnega centra. Zdaj, izgradnja laboratorijskih naprav je nekaj, oziroma velikosti pilotov je nekaj, kar industrija nujno potrebuje. Zdaj, kar to pomeni? Mi v industriji imamo agregate velikosti 20 do 40 ton. Laboratorijske kapacitete, ki jih trenutno imamo, so pa tam gibajo mogoče peči okoli 5 kg. Zdaj, ta razlika med temi dvema volumnoma je ogromna. In stvari, ki se dogajajo v takšnih količinah, so v bistvu nekomplementarne. Zdaj, mi bi si želeli, da bi se zgradil center, kjer bi bile peči do velikosti 5 ton. To smo, kjer lahko vgradimo vse postopke, ki se uporabljajo v industrijski praksi, v tak center in takšne peči in bi bile potem reprezentativen predstavnik bistvo tehnologij, ki bi jih potem lahko prenesli v industrijo z zelo kratkimi razvojnimi cikli. Poleg takšne postavitve, bomo rekli, mini tovarne, je seveda dobrodošla tudi informacijska, podpora. Kot vemo, ni več agregata, ki ne bi imel nekih senzorjev. Ti senzori proizvajajo ogromno količino podatkov, ki so pa zelo koristni pri nadaljni obdelavi. Kot smo slišali že prej predstavljeno, gre razvoj tudi v simulacije in napovedno analitiko. Zdaj, brez podatkov in dobre podpore takšnih sistemov, potem takšne podatkovne analitike ni in brez tega nimamo ustreznih podatkov za napoved in hiter razvoj materialov. Potem takšen center vidimo kot prenos dela naših kapacitet, razvojnih kapacitet v takšen center. V takšnem centru bi se izmenjevalo znanje univerz, se pravi inštitucij znanja, potem industrijskega partnerstva in pa seveda kadrov, ki bi bili v takšnem. Takšno partnerstvo, ki ga je zamišljeno zelo široko. Ne predstavljamo si, da bi bil Impol ali pa Talum, da bi bil ta center njihov, ne, oziroma naš. Predstavljamo si kot slovenski center, v katerem bi industrija najemala storitve. Ne predstavljamo ga si pa tudi kot neko inštitucijo univerze, ki bi potem te izvajala po brez vpliva industrije takšne raziskave.
Zdaj, takšno partnerstvo ima, ker je to greve za veliko partner, za veliko deležnikov, ima tudi možnost potem širitev svojih, svojih kapacitet in rezultatov na končne uporabnike. Predvsem smo tukaj razmišljali o potrebah predelovalne industrije, se pravi tudi seveda slovenskih podjetij, ki takšne centre rabijo, kot tudi se pravi partnerjev naših slovenskih podjetij, ki potem naprej preoblikujejo te materiale in na koncu tudi končne uporabnike. Za takšnega centra v tem delu Evrope res ni in takšen center bi praktično zagotavljal razvoj aluminijevih zlitin od recimo Turčije pa vse do Bavarske. Ne, ker tam imamo kar precej močno, Slovenija je zelo močno peta v nemško avtomobilsko industrijo in oni v tem delu Evrope tudi nimajo nobenega partnerja, ki jim bi zagotavljal ustrezno razvojno podporo. Ne nazadnje so tu potem še občine, lokalna skupnost, ki ima tudi velik interes, da se bi takšen center postavil v njihovem okolju. To je nekaj novega, to je dodatek temu, kar je že v takšni, kar je že v lokalnem okolju. To je, občine bi seveda z infrastrukturo takšne centre podprle in pa mladi bi začeli tudi prihajati to okolje in tudi tam ne samo prihajati, tudi ostajati, kar je nam je najbolj pomembno potem, ko se zaključi neko izobraževanje, da dobimo tudi ustrezen kader, ki je odlično izobražen, ki pozna tehnologije in procese in ima željo nadaljevati svojo poklicno pot v lokalnem okolju. Zdaj, veliko, oziroma najbolj se je zataknilo pri implementaciji centra ravno pri v formi, kakšen center, kako bi naj center deloval. Zdaj, mi smo potem razmišljali, da bi šli po poti zavodov, kot so centri odličnosti vesolje bili, kar se nam je zdelo iz organizacijskega vidika, mogoče celo najbolj primeren način. Razmišljali smo tudi o konzorcijih, poskusili pa smo tudi, da bi takšen center bil pod okriljem fakultet, ampak smo videli, da imamo pri tem kar precej nekih ovir od zaposlovanja, od interesov, tako da se nam zdi, da bi ena izmed teh oblik bila bistveno bolj primerna za upravljanje takšnega centra. Zdaj, takšen center je seveda vpet v horizontalo SRIP-ov, ne? Ni to neka identiteta za sebe, kot vidimo, pokriva področje materialov. Prej smo videli, da lahki materiali izboljšujejo mobilnost, zmanjšujejo CO2 odtise. Govorili smo o krožnem gospodarstvu. V takšnem centru bomo razvijali tehnologije recikliran, novih tehnologij izdelave zlitin, novega načina razvoja teh zlitin, kar bo vse vplivalo na hitrejši razvoj in torej na CO2 odtis samega razvoja zlitin in izdelave. In pa seveda na koncu je tudi digitalizacija, brez katere si pravzaprav ne znamo več predstavljati nekega sodobnega proizvodnega procesa. Zdaj, da si malo bolj plastično znamo predstavljati, kakšni izdelki se na koncu izdelujejo oziroma razvijajo najprej v centru, na koncu pa rezultirajo kot izdelki na trgu.
tu spodaj, če bomo začeli, imamo neke inovativne projekte, tu imamo eno plovilo, Quadrofoil, predstavljeno, kjer je zelo veliko časa bilo porabljenega za izdelavo teh foilov, foilno se tale krila, na katerih potem taka plovila, bomo rekli, skoraj letijo po vodi, ne? So v stiku z vodo. Tukaj je bilo predvsem bilo težav prvič z krivljenjem takšnih profilov, pa potem pri spajanju. Skratka, zataknilo se je najbolj pri industrializaciji. Se pravi, preskočili smo spet iz tega kompletno ta del razvoja, ki bi se naj v pilotnih centrih odvijal. Potem je tu farmacija, ki je vse večji uporabnik aluminijeve folije in ima vedno večje zahteve po, ne samo po dobri zaprtosti oziroma ohranitvi teh tablet, recimo, ampak tudi po, ima zahteve, na kakšen način se bi potem naj te tablete spravljale iz embalaže. Se pravi, ta folija mora imeti posebne namene, ki jih potem diktira farmacija. Potem je tu ladjedelništvo, tu imamo, ko smo omenili, cel Jadran praktično bi lahko pokrivali, ne? In tu je bilo, ker tu vidimo velik potencial za razvoj z litin, ki so namenjene graditvi ladi. Ko smo že slišali, smo bili vpeti v vesoljsko tehnologijo, ampak mislim, da imamo zdaj dovolj znanja in z, recimo, s takšnim centrom, kjer bi lahko izdelovali specialne zlitine, recimo kakšno tono, v teži kakšne tone, bi lahko prevzeli bistveno večji delež tudi svetovnega trga in postali še boljši partner ESI pri implementaciji vesoljskih tehnologij. Prav tako je tu letalska industrija, ki je žal trenutno prizemljena, ampak razvoj gre naprej. Letala so predvsej veliko onesnaževalec okolja. Aluminij je že vrsto let vključen v letala in pa z kombinacijo svojih lastnosti, kombinacijo različnih materialov, plastika, kompoziti, aluminij, se je dal izdelati zelo učinkovita letala z zelo nizko porabo energije. In nazadnje je tu največji odjemalec oziroma potencialni trg, to je avtomobilska industrija, ker pa vemo, da so vsi avtomobili zgrajeni zelo kompleksno in tudi imajo na čelo najboljši material za posamezni del. S tem je povezano ogromno izzivov potem na koncu z reciklažo, ker najprej moramo te materiale različne z različnimi lastnosti spajati, na koncu jih pa želimo reciklirati. Krati v takem centru bi razvijali reciklažo aluminija, kot smo videli, že slišali nekaj, pred tem je tukaj kar nekaj izzivov, in pa seveda razvijali tudi nove zlitine z višjimi mehanskimi lastnostmi za potrebe avtomobilske industrije. Hvala, Peter. Je bil pozoril samo, da imamo slabih 5 minut po časovnici do konca? Ja, razumemo. Prosil bi dr. Stanislava Korezana za predstavitev njihovega vidika. Ja, lepo zdrav tudi iz Kidričevega. Pa če se najprej navežem na komentar povezovanja in sodelovanja, mislim, da smo mi v preteklih letih, zdaj, kratko nazaj, zelo okropili to sodelovanje. Ne nazadnje se to pokazalo, ko smo staknili glave pri oblikovanju strategije pametne specializacije, iz katere so sledili projekti
In je to sodelovanje že kar precej okrepljeno med industrijo in, bom rekel, inštitucijami znanja. Zdaj, če se dotaknem tudi našega slogana za predsedovanja, zeleno, ustvarjalno in pametno, lahko rečem, da smo v industriji zelo ustvarjalni, ne? In na to pot zelenega prehoda, zelene transformacije in pa pametne transformacije, mislim, da že kar korakamo nekaj let. In menim, da glede na to, da bom pač predstavil primer prakse, kaj bi se, bom rekel, vsebina, ki bi se ukvarjala tudi v pilotnem centru, menim, da smo še vedno po številu proizvedenih ulitkov sama velesila v svetu in seveda vse nove zlitine, bom rekel, novi načini, vse se dogaja, vse raziskave, razvoj, testiranje se dogaja v, bom rekel, v realnem proizvodnem procesu, seveda kar predstavlja tako motnjo za proizvodni proces in tudi predstavlja velike stroške. Kot je kolega dr. Svete povedal, je pač skaliranje malo drugačno, igramo se z večjimi količinami tako materijala kot energentov in prav dobrodošel bi bil tak pilotni center, kjer bi lahko razvijali zlitine, tehnologije, nove metode vpeljevali. Tukaj bi govorili oziroma razvijali livarske tehnologije. Kot rečeno, mislim, da Slovenija še je vedno velesila v proizvodnji ulitkov na število prebivalcev, torej z področja gravitacijskega litija aluminija, nizkotlačnega litija aluminija, visokotlačnega litija aluminija, imamo več procesov kontinuirnega litija aluminija in seveda vse posod se izkazuje potencial za vpeljavo novih tehnologij, nadgradnjo tehnologij, novih materialov, kot tudi recimo uporabe povezovanje obstoječih tehnologij z novimi tehnologijami, kot je tudi primer litija v testastem stanju. Torej, naslednjo področje je razvoj in testiranje orodij, ne gre samo za, bom rekel, zlitine. Tukaj tudi primer dobre prakse za pretekla leta, projekt Martin, projekt Martina, kjer smo razvili jeklo za delo v vročem in hladnem. To jeklo smo potem seveda testirali in pokarakterizirali v proizvodnem sistemu, da smo pač prišli do, bom rekel, informacij, kakšne lastnosti dosežemo. Od premazov pri litiju do mikromazanja in seveda vedno bolj popularno je tudi uporaba 3D tiska pri izdelavi orodij in pa tudi prototipov. Zdaj na pot, bom rekel, uporabe koncepta pametnih livarn, pametnih tovarn in pa uporabe elementov industrije 4.0, menim, da tudi industrija že kar nekaj let koraka. Smo pa prisiljeni to ze strani naših partnerjev, naših kupcev, da pač uvedemo čim višjo stopnjo digitalizacije, bom rekel, pametne produkcije, zbiranje podatkov, tudi potem na nek način na podlagi teh podatkov razviti neko umetno inteligenco za tudi učenje strojev v sodelovanju z, bom rekel, z zaposlenimi, z našimi delavci. Potem pametna logistika, mreženje in pa seveda neko prediktivno vzdrževanje in pa proizvodnja. Skratka, da ne bom predolg, ker smo skratki s časom, nujno potrebno je, da potrebujemo takšen pilotni center. Mislim, da bi s tem močno izboljšali si naše raziskovalne in pa razvojne aktivnosti in pa seveda ne samo sledili konkurencije, ampak jih lahko na katerem področju tudi prehitevali. Hvala. Ja, Stanko, hvala za tole podporo centru. V bistvu jaz bi samo še zaključil. Obiskali smo center v Angliji, to je Brunel University v Londonu, kjer so postavili tak center. Država je vložila 85 milijonov funtov v opremo in v bistvu center od zasnove, idejne pa potem do otvoritve, kjer so vse naprave že praktično delovale, je, mislim, da trajalo 4 do 5 let. Še nekaj opreme.
Kot zaključek bi povedal tole, da v bistvu se nam zdi pomembna povezava celotne raziskovalne poti. Torej, raziskave od TRL-1 do TRL-9. Pri nas je to na nek način razdeljeno na dve ministrstvi in tak center pa se vključuje točno vmes med obe ministrstvi, torej med oba sklopa raziskav in bi podpiral tako bazične raziskave, kot pa tudi čiste industrijske raziskave. S tem bi jaz zaključil predavanje, zahvaljujem se, se pravičujem, če smo bili mogoče malo dolgi, ampak se nam zdi pomembno dati te informacije in upamo, da bo seveda država našla to neko voljo in pa seveda tudi pot, kako bi tak center lahko v bližnji prihodnosti tudi spostavili in s tem podprli zeleni prehod našega gospodarstva. Hvala za poslušanje. Super, hvala vsem štirim za vaš prispevek, bilo je kar izčrpno. Če gremo malo čez, ni problema, je bilo vredno. Zdaj bi pa šel jaz kar še v napoved zadnjega dela iz tega prvega stopa. In sicer vabim kar na odr dr. Andreja Kržana z Kemijskega inštituta, Jureta Pocrniča z podjetja A4MX. Dr. Blaž Nardin pa ni prisoten, je pa bil soavtor pri tem, tako da bosta Andrej in Jure tole samo odpeljala. Tako da predajam kar odr vama. Najlepša hvala, Matej. Andrej Kržan tukaj iz Kemijskega inštituta. Mogoče samo tehnično, če mi lahko dopustite, da odprem urejeno svojo predstavitev. Ok, najlepša hvala. Zdaj sem pomaknem. Ja, se kar znamo včas. Vmes ni bilo za prejšnjo nobenega vprašanja, niti nobeni dvignil roke, kar je nekak za razmere v redu, ker smo šli mečken čas. Če je kakšno vprašanje tudi za nazaj, za kogarkoli, kar date v chat, ker jih imamo te govornike večinoma še prisotne in vam bojo tudi v chat odgovarjali. Zdaj se pa vrnemo nazaj k trenutnemu. Date samo še v tretjem način. Ja. Zdaj, a vidite predstavitev? Ja, ampak samo še v predstavitev način ne gre. Zdaj pa je. Takole. Torej, zdaj prehajamo v del, kjer bomo govorili o nekovinskih materialih, ostajamo pri materialih. Uporabili bomo pravzaprav tudi primer, ki je bil predstavljen pri kovinskih materialih, tako da lahko morda kakšno minutko prihranimo. Dr. Blaž Nardin, dekan Fakultete za tehnologijo polimerov, se je žal moral upravičiti, ampak je del te skupine, v kateri delamo. Jaz bom dal uvod pa nekaj začetnih misli, potem smo pa tudi mi povabili predstavnika industrije, gospoda Jureta Pocrniča iz podjetja A4MX, da bo predstavil, kako pravzaprav oni vidijo potrebe oziroma tudi potencial, ki ga lahko dosežemo v tem našem sistemu. Torej, govoril bom o multikomponentnih materialih kot o enem od ključev do trajnostne prihodnosti. Kaj so multikomponentni materiali? To so vsaj, kakor smo jih mi definirali, nekovinski materiali, ki so sestavljeni iz večjih komponent. Večina teh materialov je narejena na osnovi polimerov. Torej, polimeri predstavljajo nek velik in verjetno pomemben in ključen del teh materialov. Med te lahko prispevamo klasično plastiko. Vsa plastika seveda so formulirani materiali na osnovi polimerov, ki pa vsebujejo mnoge druge komponente, ki jih naredijo na koncu funkcionalne, oziroma materiale, iz katerih lahko izdelujemo izdelke, kot jih na primer vidimo v naši kuhini, tu na sliki. Ne? Potem zraven pašejo tudi kompoziti. Kompoziti so izjemno zanimivi materiali. Čeprav so to umetni materiali, pravzaprav nekako dobijo inspiracijo tudi iz naravnih materialov. Da vam dam primer, ne, jaz vedno pravim, da najlepši kompozit, ki ga poznam, je les. Ne. Ojačen material iz večjih komponent, ki je lahko biorazgradljiv, lahko je trajen, tako da kompoziti niso neka zelo, zelo namišljena tvorba, ampak zelo naravna tvorba, ki pa jo seveda tudi delamo sami na različne načine.
Potem naprimer tudi premazi in laki. Premazi, laki, ravno tako multikomponentni izdelki in materiali z izjemno pozitivnimi učinki, tkanine ravno tako, tkanine iz umetnih vlaken, umetna vlakna omogočajo marsikaj. Mislim, da vsi radi vsake toliko časa se ukvarjamo s kakšnim športom. Športna oblačila so skoraj 100% iz umetnih materialov, torej iz tkanin in vlaken iz umetnih materialov in točno nam je jasno, posebej tistim morda, ki smo kdaj poskušali uporabljati samo naravna vlakna, kakšne prednosti prinašajo umetni materiali. Potem kiti, lepila in tako naprej. Tukaj se pravzaprav, tukaj je razpon uporabi izjemno velik, od vašega doma do športne opreme, do letal, do vojaške opreme, do baru za vašo hišo morda ali avtomobil. Ne. Gre pa tukaj za neko smiselno kombinacijo različnih materialov, ki potem vodijo do izboljšanih lastnosti. Torej, izjemno dobrih lastnosti, kombinacije je seveda skoraj da neskončno, pomembna točka seveda pa je, ne samo boljša lastnost, ampak cenovna učinkovitost glede na alternative. In ravno zaradi te cenovne učinkovitosti se ti materiali tudi močno, torej zelo močno uporabljajo in tudi njihova rast je velika. Zdaj, sami polimeri so ena največjih skupin materialov, tako po količinah kot po raznolikosti. Tukaj imate en mali prikaz te rasti. Veste, to je rast od leta 1950. Pri kovinah lahko govorite o rasti porabe kovin od ne vem, zelo, zelo zgodnih obdobij človeštva. Tukaj pa govorimo o 1950 naprej in danes se proizvaja več kot 400 milijonov ton teh materialov. To je seveda odrast velike uporabnosti teh materialov. In to se bo tudi nadaljevalo. Ti materiali postajajo boljši, bolj razširjeni, več se jih uporablja in tudi odgovarjajo na katere tiste potrebe, ki jih je v svojem uvodnem predavanju omenil dr. Godec. Rast prebivalstva, potrebe prebivalstva. In recimo tukaj imamo eno napoved prihodnih uporab plastike ali proizvodne, ker se napoveduje naprimer petkratno povečanje do leta 2050. To je ogromna rast, morda pa ni iz trte zvita in bi rekel, da lahko dejansko pričakujemo nekaj takšnega. In seveda, nekovinski umetni materiali, polimerni materiali imajo težave. V bistvu sta težavi dve. Pravzaprav gre za okoljske izzive in tukaj sta dva problema. Eno je izraba virov. Ti materiali so v uporabi enkrat in potem hitro zaključijo svoj življenjski krog, pogosto neučinkovito. En del teh materialov nehote zaide v okolje, kjer potem govorimo o plastičnih odpadkih, mikroplastike v takšnih pojavih. Potem en del je odvržen od odlagališča, kjer čaka neke boljše čase, pa hkrati tudi počasi izteka v okolje. En del je uporabljen samo kot energija, kar samo po sebi recimo ni greh. Ne? Večina fosilnih virov se uporabi za pridobivanje energije. In lahko rečemo, dobro, ti fosilni viri so bili spotoma uporabljeni kot material, preden so bili uporabljeni za pridobivanje energije. Ampak to ni optimalno, to je daleč od optimalnega. Optimalno bi bilo material izkoriščati dlje časa in večkrat. Temu za eno enostavno besedo rečemo recikliranje, čeprav je tehnologij za to besedo mnogo. Ampak dejstvo je, da kljub vsemu poudarku v govorjenju in tudi naporom, da bi reciklirali plastiko, tukaj nismo zelo uspešni. Če ste pazljivo gledali prezentacijo dr. Godca na začetku, naprimer, ko je govoril o recikliranju različnih materialov, je bila plastika vedno najbolj problematična. Najmanj se je reciklira. Tudi recimo, ko je dal primer novega Apple-ovega računalnika, je bila
stopnja uporabe reciklirane plastike bistveno nižja kot stopnja recimo pri kovinah. In tu imamo izziv. Torej, tukaj so neke številke, koliko procentov recikliramo, recimo 8%, 9%, to se giblja tam do 10% maksimalno, čeprav 10 je verjetno že preveč. Ko pa potem gledamo, kaj se uporablja na isti način, torej z enako kvaliteto, ali pa da recikliramo dvakrat, so pa ti procenti še bolj porazni. Zdaj, tega se seveda zavedamo. To je vprašanje, ki se pojavlja tudi v javnosti, v strokovni javnosti, v znanstveni javnosti in tudi v širši javnosti, kjer ima seveda tudi odzive. In na te odzive morajo ti materiali odgovarjati. Zato, ker, pogledajte, to je potem odziv. Ne? Zobna krtačka, najdena v okolju, v morju, neskončne količine odvržene plastike v okolju, ki potem ima negativne posledice. To je nekaj, na kar to področje mora odgovoriti. Potem drugi izziv pa je seveda neobnovljiva materiala umetnih materialov. Velika večina je narejena iz fosilnih virov, torej skoraj vsa recimo. In tukaj je potreben tudi razmislek in prehod naprej. Raziskave na tem področju so zelo aktivne in tudi ponujajo direktne rešitve, rešitve, ki veliko obetajo in sem osebno prepričan, da bodo tudi popeljale te materiale, ki jih tako radi uporabljamo, ki jih tako učinkovito uporabljamo v vseh področjih svojega življenja do nekega naslednjega koraka. Če samo omenim nekaj primerov. Kemijsko recikliranje je bilo že omenjeno, mislim, da strani gospoda Frankota v primeru gum. Kemijsko recikliranje bolj težavnih, pa tudi bolj dragocenih polimernih materialov, kot so poliamidi, poliuretani, na vse zadnje tudi poliestri, se uveljavlja. Recimo na področju poliestra prehaja v industrijsko uporabo, na področju poliamidov tudi delno, lahko smo ponosni, da je takšno recikliranje v Ljubljani celo, na industrijskem nivoju, ampak na tem se veliko dela. Potem, na primer, bioosnovani gradniki, da iz naravnih snovi, na primer, da začnemo iz določenih vrst sladkorja, naredimo osnovne gradnike, ki so primerni za polimerizacijo novih vrst polimerov. O tem se dela. Tudi uporabe pravzaprav imajo velike okoljske prednosti. Jaz sem nam tukaj samo en primer, ne, kompozitov. Če pogledamo eno navarno ploščo, kvadratni meter, debelina 6 mm z primerljivimi lastnostmi, potrebujemo v primeru jekla 47 kg, v primeru aluminija 16 kg, če gremo v karbonski kompozit 9 kg in nekaj. Torej, tukaj vidite, so prihranki oziroma pridobitve velike, s tem, da moramo urediti tiste točke, ki sem jih prej omenil. Kakšen je naš okvir, v katerem smo in kako to zdaj preide v realnost. Mi imamo ukrepe, imamo koncepte, kot je krožno gospodarstvo, imamo programe kot zeleni prehod, v katerem se ti materiali zelo, zelo tesno stikajo z mnogimi poudarki. In ravno strategiji pametne specializacije in preko SRIP-ov v našem primeru in SRIP-a MatPro bolj specifično, ne, lahko pravzaprav odgovarjamo na to. Kako pravzaprav izvesti ta prehod v neko prihodnost, ki je bolj trajna, s tem, da imamo materiale in imamo še boljše materiale. Da okoljske vidike razvijamo skupaj s funkcionalnimi lastnostmi materialov. V bistvu tako poteka ta razvoj in lahko smo ponosni in se popolnoma strinjam z tem, kar mislim, da je dr. Hren rekel na začetku, da je Slovenija pravzaprav vključena v vse te ključne trende, ki jih vidimo po svetu, tako za raziskavami, kot tudi za industrijo. Imamo grozno lepo izhodiščno točko tu. Izvajamo pa to preko konkretnih specifičnih projektov, ki vodijo k trajnosti. S tem, da seveda trajnost je okoljska, gospodarska in družbena.
v tem primeru. Če grem samo na fokusna področja, ki odražajo ravno ta pristop, ponovim, kateri so tisti, katera so področja, ki smo jih identificirali kot najbolj ključna, torej večkomponentna pameta vlakna in tekstili. Tukaj pravzaprav gremo na uporabo obnovljivih virov za recikliranje in hkrati za popolnoma nove koncepte, ki dajo nove lastnosti. Potem imamo kompozite. Pri kompozitih je izziv proizvodnja, recikliranje teh materialov, to je v bistvu še nekako nerešen problem, pa hkrati seveda prihajajo tudi nove tehnologije. O tem bo več govoril Jure za menoj. Potem naprej, funkcionalni premazi. Premazi imajo izjemno pozitiven okoljski otis, če jih pravilno in uspešno uporabljamo. Ščitijo izdelke, da imajo daljšo trajnost, torej jih je treba kasneje nadomeščati. Ščitijo pred korozijo, naprimer, ki nam izdelke uničuje in jih moramo nadomeščati. Torej, učinek pravzaprav enega premaza je zelo malo na materialu, ne, je izjemen. Naprimer, kot pri morskih vetrnicah. Ne, tam je recimo to prav znan problem, je korozija. Pa hkrati se dela tudi na sistemih, ne, ki bi lahko že služili kot indikatori izrabe, da lahko pravočasno posredujemo in izboljšamo strukture. Potem imamo samo obnovljive premaze, ki podaljšujejo tudi življenjsko dobo premazo. No, blizu tega so seveda tudi smole in veziva, slični ali pa recimo sorodni materiali, kjer se gleda za zmanjšanje izpustov, za višjo funkcionalnost, ampak tudi prehod na obnovljive vire. Torej vse tisto, kar smo teoretsko recimo pregledali. V SRIP-u imamo trenutno na tem področju dva ključna poudarka. Prvi, s katerim se res ukvarjamo že 3 leta, mislim, da tukaj sledimo primeru pilotnega centra za lahke kovine. Tako da uporabljamo pravzaprav isti koncept, kot ga je predstavil dr. Medved, ampak seveda na kompozitih. To je pri nas, torej v Sloveniji, znaten sektor z mnogimi igralci, pomembnimi in zelo uspešnimi igralci in tudi z lastnimi blagovnimi znamkami, ki omogočajo visoko dodano vrednost. To so kompleksni proizvodi, ki pa v osnovi temeljijo v veliki meri na kompozitih. To področje ima nezadostno raziskovalno in akademsko podporo, in s tem se ukvarjamo in zato pravzaprav predlagamo ustanovitev Slovenskega pilotnega centra za kompozitne materiale. Ta bo v vzhodni kohezijski regiji, zato je pravzaprav v tej skupini bil tudi dr. Nardin. Dr. Nardin je dekan fakultete za tehnologijo polimerov iz Slovenj Gradca in fakulteta je pravzaprav prevzela tisto neko osnovno vlogo v tem pilotnem centru, ker lahko združi pravzaprav svoje aktivnosti in nudi podporo in osnovne pogoje za ta pilot. Pristop je podoben, kot že prej prikazan, torej industrija omogoči oziroma priskrbi infrastrukturo za pilot in projekte, torej vsebino, država financira opremo. In s tem lahko naredimo en tak velik preboj naprej. Tukaj bi dal jaz samo en primer, ki mislim, da je izjemno poučen in ga je treba omeniti. Raziskovalni center oziroma inštitut za kompozite v Elanu v 70-ih letih prejšnjega stoletja. Ko se pogovarjam z ljudmi, ki delajo na kompozitih v skoraj da vseh firmah po Sloveniji, vedno omenjajo, da korenine tega področja in znanja na tem področju segajo v tist inštitut. Torej, inštitut, ki je bil aktiven 50 let nazaj, ampak je pravzaprav šel na nek drug nivo z novo tehnologijo, ima posledice danes v neki uspešni gospodarski aktivnosti. In dajmo narediti en tak
nov inštitut, da bomo lahko čez 50 let ravno tako gledali rezultate, pozitivne rezultate. Torej, cilj, povečana razvojna sposobnost industrije, prehod na zahtevnejše tehnologije in izdelke, seveda povečana vrednost in tudi razvoj v akademskem sektorju, ki na tem področju ni bil dovolj aktiven. Drug poudarek, ki pa je še premaknen malenkost v prihodnost, so večkomponentna pametna vlakna in tekstili, še ena uspešna panoga z mnogimi igralci, spet z svojimi zahtevami, ampak tudi potencialom. Predvsem na področju inženirskih tekstili, kjer pravzaprav prihaja do največje rasti in tudi dodane vrednosti v evropski tekstilni industriji. Jaz bom zdaj zaključil, samo z mislijo, da materiali bodo prispevali k višji trajnosti v prihodnosti in k tej prihodnosti bo prispeval tudi SripMatPro s svojimi partnerji. Jure, zdaj pa upam, da sem ti pustil vsaj nekaj časa, tako da prosim, prevzemi in povej, kaj zares je to, o čemer sem govoril. Hvala. Okay. Stop. Jure, bo posebna prezentacija? Ja. Okay. Evo, vidimo, se vidi prezentacija, ne? Yep. Ok, najlepša hvala za besedo, lepo pozdravljeni vsi udeleženci tega webinarja. Moje ime je Jure Pocrnič, sem solastnik in eden izmed prvih zaposlenih pri podjetju Aforum X iz Trbovlja. Po poklicu sem inžener strojništva, svojo obrazbo sem pa pridobil na fakulteti za strojništvo Univerze v Ljubljani na smeri letalstvo. Pri podjetju sem zaposlen za že 6 let. Podjetje naše je bilo ustanovljeno leta 2008, sedež podjetja v Trbovljah, kjer imamo tudi proizvodne prostore. Trenutno nas je 8 redno zaposlenih, pomagamo si pa še z dvema zunanjima sodelavcami. Podjetje je bilo ustanovljeno z namenom delovanja v letalstvu, z dolgoročnim ciljem razvoja in izdelave letal, letalnih naprav in njihovih podsklopov. Ta cilj je zelo, zelo kompleksen, vse treba združiti znanja z različnih področij, zato je za dosego tega cilja potrebnih kar nekaj vmesnih korakov. Zelo hitro smo ugotovili, da je letalstvo specifična panoga, predvsem kar se tiče zakonodaje in varnosti. Zaradi tega je v panogi potrebno delovati disciplinarno in v skladu s številnimi pravilniki. Velik podarek letalstvu je tudi na izobraževanju kadrov in v preseku celotne panoge, tako pilotov, mehanikov, kot tudi ostalih kadrov, ki delujejo v letalstvu. Zaradi izkušenj v pedagoški sferi smo hitro uvideli, da na področju izobraževanja v letalstvu lahko zelo uspešni in zato smo se podali tudi v ta del letalstva. Iz preseka letalstva in šolanja je nastala zelo uspešna letalska šola Akademija 4, in eden izmed najboljših portalov za tipsko šolanje pilotov Pipistrel online. Znanje, ki smo ga pridobili na področju letalskega šolanja, pa smo prenašali tudi na različne projekte neletalskega šolanja. Ena panoga, ki se zelo dobro povezuje z letalstvom, je tudi finomehanika. Zaradi tega, ker je v finomehaniki potrebna disciplina, natančnost in iznajdljivost, in pa predvsem znanje o uporabi in izdelavi kosov iz različnih materialov ter njihovem dopolnjevanju. To znanje pride še kako prav pri izdelavi različnih merilnih naprav. S presekom letalske tehnologije in finomehanike smo razvili uspešen VR simulator za podjetje Pipistrel, ki lahko v najnovejši verziji simulira kar 3 Pipistrelova letala. Na področju avtomobilske industrije v navezavi z različnimi slovenskimi podjetji izdelujemo tudi naprave za dimenzijsko merjenje serijskih kosov, naprave za testiranje poroznosti aluminijastih odlitkov in varilne priprave. Zaradi povečanega trenda pa se na področju finomehanike vedno bolj ukvarjamo tudi z avtomatizacijo proizvodnih procesov. Skupni imenovalec vsem trem kategorijam, s katerimi se naše podjetje ukvarja, pa so kompoziti. Potreba po kompozitih oziroma znanje o kompozitih se kaže v vseh panogah, s katerimi se ukvarjamo.
V letalstvu so kompoziti prisotni že mnogo let, saj nudijo zelo dobro razmerje med trdnostjo in težo, kar je v letalstvu še posebej cenjena lastnost materijala. In zato tudi v našem podjetju kot primarni material za izdelavo letal in letalskih komponent uporabljamo kompozite. Najpogosteje so to epoksidne smole, ojačene s karbonskimi vlakni, uporabljamo pa tudi steklo in aramidna vlakna ter ostale matrice. Kompoziti so v določenih aplikacijah izredno primerni tudi za uporabo v fino mehaniki oziroma na proizvodnih linijah. Še posebej dobro se odnese na mestih, kjer je potrebna ročna manipulacija raznih delov stroja. S kompozitnimi kosi na takem mestu se delavcu izredno olajša delo. En tak primer je uvodnica za pakiranje, ta je spodna slika, ki je v kovinski verzijah tehtala čez 20 kg, v kompozitni pa pod 10 kg. Drug tak primer so na primer elementi proizvodnih linij, katerih smer in hitrost premikanja se hitro spreminja. Pri takih elementih lahko redukcija mase močno zmanjša obrabo in velikost naprave. Kompozitna industrija v Sloveniji je dobro razvita, vendar imamo podjetja težavo pri zaposlovanju kadrov, saj formalne izobraževanja v Sloveniji ne obstajajo. Zaradi tega smo se kot partneri vključili v evropska projekta CompoHub in CompoWin. To sta projekta, ki analizirata stanje kompozitne industrije v evropskem prostoru in nudita pregled različnih postopkov izdelave elementov, ki se uporabljajo v kompozitni industriji. Razvoj CompoHub projekta je odločilno prispeval k pripravi kataloga znanj in poklicnega standarda za izdelovalca plastičnih kompozitnih izdelkov, ki je v Sloveniji tudi formalno priznana in obrazba, ki se lahko pridobi z izvedbo postopka o pridobivanju nacionalne poklicne kvalifikacije ali NPK. Poleg pomanjkanja kadra je pogosta težava v kompozitni industriji tudi močan negativen vpliv materialov, ki se v kompozitni industriji uporabljajo. Pri svojem delu pa opažamo povečan trend za upeljavo biomaterialov in materialov z nižjim vplivom na okolje v kompozitno industrijo. Vse več podjetij se ukvarja za izdelavo in uporabo tkanin iz naravnih vlaken, kot so lanena vlakna ali konopljina vlakna. Na trgu so se začele pojavljati tudi matrice, epoksidne smole, ki naj bi bolj ugodno vplivale na okolje kot klasične matrice. Proizvajalci teh matric kot osnovne sestavine za proizvodnje uporabljajo stranske ali odpadne produkte drugih procesov in na ta način zmanjšujejo toplogredne učinke proizvajanja epoksidnih matric. Toplogredni učinki se pri proizvajalcih biomatric tudi prepolovijo. Poleg vpeljave biomaterialov v kompozitno industrijo pa bo izrednega pomena tudi recikliranje kompozitov, ki je trenutno še v začetni fazi. Vendar se tudi na tem področju izvajajo številne aktivnosti, ki se bodo v prihodnosti le še stopnjevale. Tudi v našem podjetju želimo zmanjšati vpliv kompozitne industrije na okolje. Poleg recikliranja in uporabe biomaterialov je ena izmed takih možnih rešitev tudi povezovanje različnih podjetij v skupne centre. Z deljenjem znanja, naprednih tehnologij in orodij bi lahko zmanjšali vpliv na okolje. Zaradi tega smo se v našem podjetju pred leti povezali v strateško razvojno inovacijsko partnerstvo, materiali kot končni produkti ali bolj znano kot Strip Mat Pro. Cilj partnerstva je ustanovitev pilotnega centra, v katerem bi podjetje lahko izmenjevala izkušnje, preizkušala nove tehnike in tehnologije in si delila orodje. V našem podjetju vidimo številne priložnosti, ki bi jih s sodelovanjem v takem centru lahko pozitivno izkoristili. Ena izmed takih je na primer delitev orodja v zameno za izobraževanje kadrov. Kompozitna industrija in predvsem letalstvo pri svojem delovanju zahteva uporabo dragih orodij. Takšnih orodij si mi kot malo podjetje žal ne moremo privoščiti, saj bi nabava terjala ogromne finančne vložke in bi poleg tega spremenila dejavnost podjetja. Lep primer tega je na primer uporaba večjega 5-osnega CNC stroja za reskanje kalupo ali pramodelov. Proces snovanja in izdelave letala do prve serijske številke lahko traja tudi nekaj let. Pri tem je za potrebe izdelave kalupo in pramodelov nujno potreben CNC reskalni stroj z dovolj velikim delovnim območjem, da se lahko iz enega kosa izdela kalup trupa ali krila letala. V celotnem projektu bi tak stroj bil v uporabi od nekaj tednov do nekaj mesecev, preostanek časa pa bi ga bilo potrebno tržiti za izvajanje storitev za zunanje partnerje, da bi bila investicija v stroj smotrna.
Podjetje bi tako delno spremenilo svojo osnovno dejavnost, kar pa ni v interesu podjetja, saj se s tem zgublja fokus. S pilotnim centrom bi se takim situacijam lahko izognili, saj bi bilo tako orodje na voljo v pilotnem centru in bi ga partnerska podjetja lahko koristila in s tem znižala skupno ceno svojim projektom in povečala konkurenčnost na trgu. Da bi bilo sodelovanje kar se da pravično, bi lahko podjetja svoje izkušnje in znanje predstavila in delila s partnerji v pilotnem centru. Naše podjetje bi lahko preko mehanizmov, ki smo jih razvili, preko pilotnega centra nudila razna izobraževanja in delavnice za obraževanje kadrov v kompozitni industriji. Takšno sodelovanje bi lahko koristilo vsem pletenim in to je samo eden izmed možnosti sodelovanja. Priložnosti na tem področju so velike. Svetovni trendi kažejo, da je uporaba in izdelava kompozitnih izdelkov v porastu, zato lahko pričakujemo, da bo na trgu vse več popraševanja in ponudbe. Vsi deležniki v tej industriji, tako proizvajalci osnovnih surovin, kot predelovalci in uporabniki, bomo morali poskrbeti, da naredimo vse, kar je v naši moči, da zmanjšamo naš negativen vpliv na okolje.